twice for the National Anthem of Scotland and then please remain standing for the National Anthem of Slovenia. Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lep pozdrav iz sončne Vipavske doline v Ajdovščini. Se začenjajo nove kvalifikacije za našo člansko žensko izbrano vrsto v poskusu novega preboja na Evropsko prvenstvo, ki bo leta 2017 na Nizozemskem. Slovenke pa se mirijo z enajsterico Škotske. Danes v Ajdovščini dan ženskega nogometa oziroma festival Živi svoje sanje, torej že od 14. ure naprej na pomožnem igrišču aktivnosti, torej vse v znamenju ženskega nogometa, sedaj pa še osrednji dogodek članska tekma Slovenije in Škotske, ki se prvič merita na medsebojnem obračunu. Škotinje so sicer iz drugega kakovostnega bobna, Slovenke iz četrtega, Škotska je na Fifini lestvici na 20. mestu, Slovenija pa na 64. To seveda kaže na razliko, ampak samo na papirju danes bo zelenica na ajdovskem igrišču pokazala, katera reprezentanca je v tem trenutku močnejša, katera bo uspešneje krenila v nov kvalifikacijski ciklus. Slovenija nastopa v teh kvalifikacijah v skupini 1, poleg Škotske še Belorusija, Islandija in pa najnižje rangirana v tej reprezentanci oziroma v tej skupini Makedonija. Islandija je iz prvega bobna, Škotska kot rečeno iz drugega, potem pa Belorusija, Slovenija iz četrtega in pa Makedonija, ampak kakšen bo končni vrstni red, bomo morda videli tudi že po jesenskem delu sezone oziroma vsaj obrise. Slovenija bo še dve tekmi v tej jeseni odigrala na domačih zelenicah in sicer najprej v Kranju 19. oktobra proti Belorusiji in nato še 26. oktobra v Lendavi proti Islandiji. Poglejmo škotsko enajsterico, ki jo vodi švedska trenerka Anna Sinjul, številko 1 nosi Fej, potem v obrambi 7 Lauder, 16 Beetle, 4 Dieki, 17 Brown. Potem številka 10 v zvezdni vrsti Crichton in 14 Corsi. V zvezdni formaciji številko 6 nosi Love, 8 Little in 11 Evans, ter pa vsem v konici napada številko 13 Ross. To so torej gostujoče nogometašice, ki prvič gostujejo v okviru kvalifikacijske tekme v Sloveniji, v Ajdovščini. Slovenija pod taktirko Damirja Roba. Čavnik je med
vratnicami številko 12, potem številko 7 nosi Erman, na levi strani obrambne formacije, centralni branilki sta 9 Benak in 6 Rola, ter na desni strani v zvezdni formaciji 14 Begič in 8 Benak, to sta zadnji igralki zvezdne formacije. Pred njima so še na levi strani 17 Žganec, 10 Čončin, 18 igralka številko, torej Kraljeva je pravzaprav na branilski poziciji, Tibautova pa je v zvezdni formaciji, in še številko 11 v konici napada Prašnikar. To je edina igralka, ki je bila v preteklem tednu tudi na kvalifikacijskih tekmah naše reprezentance do 19. leta starosti, pa je sedaj dobila tudi v poklicu člansko izbrano vrsto pod taktirko Damirja Roba. Slovenke so v prvem napadu. Sodnica tega obračuna je Sandra Braz Bastos, ki prihaja iz Portugalske, 37-letna sodnica, ki sicer sodi tudi žensko Ligo prvakov, ne sodi pa prvič Slovenkam, sodila je že v nemškem Mannheimu, in sicer lani, ko so naše tam igrale kvalifikacije in bile poražene z Nemkami 4-0. Slovenija je sicer v lanskih kvalifikacijah izborila to, da ni padla v zadnji kakovostni razred, torej da ji tudi ni bilo potrebno v tiste predkvalifikacije za nastop v glavnih kvalifikacijah, tako da ostaja med evropskimi reprezentancami, ki se neposredno srečujejo in so tudi neposredno v bobnu za posamezne kvalifikacije. Tako Slovenija kot Škotska se zaenkrat še nista uspeli uvrstiti na veliko tekmovanje. Slovenija je bila sicer blizu temu uspehu leta 2009, ko se je uvrstila v dodatne kvalifikacije, takrat z Ukrajino, ampak Ukrajinke so bile močnejše. Medtem prosti udarec za reprezentanco Škotske. Torej, ali bodo prekinitve morda en od orožji gosti. Damir Rop je dejal, da bo začel malce bolj previdno, da bo poskušal predvsem s protinapadi po bočnih pozicijah, ker pravi ima hitre igralke, ki bi lahko prinesle dodano vrednost. Ampak Škotinje so sedaj prve nevarne in to bi lahko bil tudi prvi udarec proti vratom naše vratarke Sonje Čevnik. Ja, žoga pred vrat, ampak na zadnje bo sodnica, kot kaže, pokazala rumeni karton škotski nogometašici. Ali je prehitro izvedla prosti udarec? Torej, kaznovana je, kot kaže, Love, šestica v gostujoči vrsti. Torej, Joanne Love, kazen za njo. Ali je to igralka številko 8, Littlova? Torej, prehitro izvajanje prostega strela, sedaj pa so Škotinje pripravljene ponovno. Visoka žoga gre v kazenski prostor, skok so dobile Slovenke, sedaj morda poskus protinapada. Ja, Littlova je torej tista, ki je bila kaznovana z rumenim kartonom, igralka številko 8, zgodnja kazen. Tretja minuta teče v Ajdovščini na zadnji poletni dan, ko se je tudi burja dovolj umirila, tako da so pogoji za nogometno predstavo več kot idealni za ta letni čas. Še enkrat so se Slovenke uspele obraniti, Škotinje še naprej nevarne. Ja, tu podaja na levo stran, kamor se vključuje Love, spremljajo tudi sedmica Lauder. Lauder in Love kombinirati in še enkrat žoga iz avta, ki pripada škotski nogometašicam, ki so torej hitro prišle v pobudo na slovensko polovico oziroma v slovenski kazenski prostor. Ja, tukaj dobro preigravanje. In tudi dobra paralela, ja pa še ena, to je priložnost za Laro Prašnikar. Prašnikar Diekijo spremlja in ni ostalo drugega, kot da je žogo izbila z igrišča. Ja, to je bila obetavna akcija Slovenk, ki so krenile v napad, ampak bile zaustavljene, tako da se je lahko škotska enajsterica spet postavila na svojo obrambno pozicijo. Ros, ki je v konici napada, je poskusila, ampak Slovenke so jo uspele zapreti, medtem pa lahko ostane naša reprezentanca ponovno više postavljena. Tu je še en hiter prenos igre, žoga predaleč, brez težav za našo vratarko Sonjo Čevnik.
Sonja Čevnik, ki prihaja iz Jevnice, še enkrat žoga za našo vratarko. Na majhnem prostoru sedaj kombinacija slovenskih nogometašic, ki pa so uspeli rešiti situacijo. Kole gre žoga dlje od kazenskega prostora. Zagotovo v teh kvalifikacijah zelo pomembno dobro odigrati domače tekme. In tule sedaj ponovno Lara Prašnikar, ki gre v napad. In tako je tudi predložek v sredino, tam pa odbija obramba. Dober predložek, toda pritisk Slovenk se nadaljuje. Malce predolgo pa potem žoga, ki jo je poslala v napad Erman. Erman, Kristina Erman, ki igra za francoski Torres, oziroma za italijanski Torres. To je ekipa, ki je gostovala v Sloveniji, ki je rulanske lige prvakin, medtem pa ponovno začetek gostujočega napada. Corsi ga je začela. Je bila Rachel Corsi. Nadaljuje Little. Little in Love. Še ena dobra kombinacija. Škotin. Ja, očitno bodo nevarne, predvsem po levi strani, tam pretijo z napadi. Tule pa, kot kaže, brez prepovedanega položaja, to je da tudi naša vratarka je šla zanesljivo iz svojih vrat. Še enkrat torej zaustavljen škotski poskus. Škotske nogometašice igrajo nekatere tudi za angleške klube, za Manchester, pa za Bristol, tudi na švedskem, odkoder prihaja njihova selektorica, je nekaj igral. Tule pa naša nogometašica Tjaša Thibaut, ki je poskusila z napadom. Ponovno žoga iz avta za škotsko reprezentanco. Ja, Rob je glasen in tule priložnost, takoj udarec proti vratom, mimo gola. Ja, dober poskus je bil to naše najbolj izkušene igralke Mateja Zver, ki je tudi kapetenka, no prej, da sem jo pomotoma celo izpustil pri predstavitvi. Mateja Zver, sicer igralka, ki ima tudi mednarodno kariero za seboj, ampak v zadnji sezoni ponovno ostaja doma in sicer za ekipo serijskih državnih prvakin iz Pomurja. Torej, kot kaže, so Slovenke vendarle umirile tisti prvi pritis Škotin, ki so prišle blizu kazenskega prostora, ki so dobro razširili predvsem slovensko obrambo, ampak ta je zaenkrat dobro gibljiva. Se pa vidi, da je Damir Rop postavil malce bolj zaprto obrambo oziroma formacijo, zgolj Prašnikareva je povsem v konici napada. Dobro kombinirajo sedaj naše. Takole je žogo vrnila Čončeva nazaj na obrambno pozicijo Benakovi, pa še en skok, ki so ga sicer dobile Škotinje in uspele tudi z nadaljevanjem akcije, ampak spet dovolj pazljive Slovenke. Smo v 8. minuti prvega polčasa, v Ajdovščini še naprej nič proti nič na prvi kvalifikacijski tekmi. Zanimajo nas seveda tudi ostali rezultati v naši skupini, medtem pa Škotinje še naprej pritiskajo. Pa žoga z igrišča. Ponovno pripada tokrat tudi z desne strani škotski napad. Brownova bo poskusila, pogledamo torej Brownovo, kaj lahko stori v tej akciji. Še enkrat dobro posredovanje Slovenk in žoga, ki je končala v prvem kotu za škotsko reprezentanco. Torej še ena prekinitev, prej smo jo videli z leve strani, slovenska obramba je dobro posredovala pred svojimi vrati, sedaj pa udarec iz kota za gostje. To je dobra pozicija tudi za udarec proti vratom, tudi da spet Slovenke dovolj pozorne v obrambi. In še enkrat poskus hitrega proti napada Prašnikareva, sicer ni uspela.
Potem pa nadaljevanje. Škotin udarec z razdalje, dobro posredovanje, brez posebnih težav, sprožila je tokrat Bitlova, ampak po sredini vrat, tako da je naša vratarka Čevnikova tudi tokrat brez težav posredovala. Pojmo proti Prašnikarjevej žoga. Pa še en skok, ja, močna je v skoku Krichtonova. Ja, in tudi trk dveh nogometašic, kot kaže nekaj težav sedaj za škotsko reprezentantko in žoga je izven igrišča. Takole žogo vračajo Škotinje ponovno naši vratarki. Nič hujšega in igra se nadaljuje. Tudi tokrat dober skok na sredini igrišča, ampak škotske nogometašice ponovno močnejše. Ampak le za trenutek, to je še en poskus prenosa igre in sedaj dobra žoga v nogah naših in sicer Kraljeva, pa potem dober prenos na drugo stran igrišča, to je priložno za kaj več v tejle akciji. Takole kombinirajo naše Žganec. Žganec še vedno, ja, tokrat je povsem zaprta, ob njej je Laudrova. Še vedno Žganec, ki se trudi ali bo morda poskusila preigrati udarec iz kota. Ni uspela, žoga v gol avtu, pripada vratarki gosti Jamie Fay, ki sicer še ni bilo potrebno resneje posredovati, zato pa je na drugi strani že morala posredovati Sonja Čevnik. Gostujoča vratarka je tudi kapetanka škotske izbrane vrste. Ja, 23 stopinje danes v Ajdovščini, zares prijetno vreme za igranje nogometa na dobro pripravljeni zelenici in tudi ob sorazmerno dobrem obisku na tribunah nogometnega stadiona Ajdovščina. Natančnejši podatek v nadaljevanju tega prenosa ob polčasu, mislim, da v tem trenutku vsaj okrog 350 ljudi, medtem pa Škotinje znova v priložnosti Korsi, kratka podaja. Nadaljevala bo Brownova. Spet dolga podaja Brownove, dovolj hitra je bila Evansova. Evansova odlično preigrava, to je Evans, še enkrat Evans. Morda celo igranje z roko v kazenskem prostoru, ampak portugalska sodnica Bastos je pustila, da je igra tekla naprej. Takole pa dolg prenos igre, to je priložnost spet za Slovenke, v napad gre Zverova. Zverova ni uspela, robustna Dijekijeva jo je zaustavila, potem pa skoraj napaka. Fejeva je šla pravočasno iz vrat in to je situacija, ki so jo tudi navijači znali nagraditi. Žoga sicer ponovno z igrišča, ampak tudi ta protinapad je pokazal na usmeritev selektorja Damira Roba, ki je dejal, da bodo njegove varovanke poskusile s kakšnim hitrim protinapadom, predvsem po bokih, ampak tule je tudi Mateja Zver poskusila. Leza, trenutek je bila prepočasna. Tako je žoga z igrišča, tudi tokrat Begičeva, brez kakšnega oklevanja iz nevarne situacije. Begič je igralka zvezdne formacije. Tudi tokrat rešujejo Slovenke, ampak spet so stisnjeni na svojo polovico. Škotinje, torej še naprej, organizirajo kontinuirano svoje napade, prenašajo žogo z ene strani na drugo stran, tokrat ponovno po levi, kjer so morda močnejše, z Logrovo in pa Lovo, ampak spet so se Slovenke uspele ubraniti. Tudi tokrat pravo posredovanje, brez posebnih težav, tudi tokrat in spet gre Slovenija v napad, v napaka, sedaj Škotinje ponovno nevarne, tudi na majhnem prostoru, spet dobro posredovanje, spet so se naše igralke dobro postavile obrambi, ampak še enkrat bo potrebno to storiti, še enkrat Škotinje nevarne strel in mimo gola, mimo gola, dobra pozicija za udarec, tudi slab zaključek je bil to, mislim, da je Litlova poskusila, ampak premalo natančno. To je bila Laudrova, premalo natančen,
zaključek iz sicer dobre pozicije, odkudar je moč zadeti tudi v polno. Škotine pa ostajajo visoko postavljene. Tule je Prašnikar. Ja, to je bila Lav z dobro žonglersko potezo, ki pa bo sedaj prinesla tudi določeno prednost. Škotinje so ponovno v napadu, ravno Loder. Še enkrat kombinacija, mislim, da kar hitro teče, kroži žoga okrog gostujočega napada, pa še en predložek prenos igre na drugo stran, tu je Evansova. Evans, tudi Evans je močna v preigravanju, a potem pa vendarle ni uspela. Še en poskus dvojne podaje in sedaj spet prenos igre. Slovenke spet v protinapad, to je še ena od priložnosti iz protinapada. Nam predaleč žoga proti Prašnikarevi. Preveč po sredini tokrat žoga, vratarka Fejeva je šla z igrišča in uspela tudi zaustaviti napad, ampak Slovenke so sedaj pridobile žogo na pravi poziciji, sedaj proti napad, ki ga pelje Žganec. Žganec takoj v sredino, oziroma neposredno proti vratom, brez težav, še enkrat za Gemofej. Prašnikar poskuša na sredini igrišča oduzeti kakšno žogo. Škotine pa takole ponovno, ampak ne bo šlo. Tudi tokrat so Slovenke dobro zaprle dostope do svojega kazenskega prostora in tudi v 16. minuti ostajamo pri nespremenjenem rezultatu nič proti nič. Ampak igra se je dovolj razživela. Videli smo že, kje pretijo glavne nevarnosti, kakšni sta tudi usmeritvi obeh trenerjev. 54-letne švedske trenerke škotske reprezentance Ane Sinjul, ki vodi to reprezentanco že od leta 2005. Sicer prihaja iz švedskega Faluna. Še ena odbita žoga na nogah slovenskih nogometašic. Tu je še ena kombinacija. Tibaut pa ponovno na sredini tudi Begičeva. Ja, sprva je obetalo, da bi lahko šle naše močneje v napad, ampak potem so se odločili za kombinacijo na sredini igrišča in takole ponovno out za Škotinje. Z Radomelj je veliko nogometašic v slovenski izbrani vrsti, prihajajo še iz Olimpije, pa iz Rudarja, pa Telenk Pomurje. Za Karana Velesovega, 4 igralke igrajo tudi za ekipo Gradca, pa še dve v tujini na nizozemskem igra Kristina Erman pri Twenteju na nizozemskem. In pa Mateja Zver, ki se je ponovno preselila na avstrijski konecki ekipi St. Polten, tule pa ponovno Prašnikar, Prašnikar gre v preigravanje. Malce predolga žoga Prašnikareve, ki je morda tudi malce oklevala, ampak ljubu samo Slovenke ustrajajo v napadu. In poskus preigravanja, ampak očitno na ta način ne bo šlo. Dovolj so pazljive gostje, Laudrova tudi tokrat rešuje žogo, ampak Slovenke lahko ostanijo na škotski polovici in poskusijo z nadaljevanjem napada. Tokrat ima žogo Begičeva. Še ena kombinacija, spet nekaj več prostora za predložek v sredino kazenskega prostora. Premiska je bila žoga, Slovenke ostaje v napadu, tu je ponovno Begič. Begič je sprožila preskromno žoga, mimo gola ostajamo pri nespremenjenem rezultatu. Dajmer Rob daje napotke svojim varovankam, tudi tokrat nekaj napotkov o gibanju na igrišču, ko pridejo naše igralke bliže gostujočega kazenskega prostora. Nov napad za gostje pa začenja Korsi. Tule nadaljuje Litlova, ki je organizatorka gostujoče igre. Pa spet preigravanje, ampak Slovenke so se spet dobro postavili v obrambi. Mislim, da so Škotinje dobro pokrite v kazenskem prostoru, ampak tu je spet nevarna situacija. Potem pa predlog predložek in žoga, ki ostaja v rokah slovenske reprezentance. Ampak spet je šlo za centimetre. Spet so bile Škotinje hitre pri organizaciji te zadnje akcije. Kljub vsemu samo gol out in ostajamo pri začetnem izidu v 20. minuti prvega polčasa.
Spet odigravanje na majhnem prostoru, to da žoga pripada ponovno Slovenkam. Out bo metala Ermanova. Erman in Zver. Zver uspešno preigrava. Dobro se je tudi zagradila. To da na zadnje prekršek. Dve igralki škotske reprezentance sta bili ob njej, tako da je portugalska sodnica 37-letna Sandra Braz Bastos iz Loba dosodila prekršek. Torej, izkušena sodnica na dvoboju v Sloveniji. Spet pričakujemo predložek v kazenski prostor. Takšne žoge so lahko nevarne za vratarko, kajti sonce je tudi nizko nad obzorjem. Ja, tule skok je uspel sicer gostjam, ali bodo uspele tudi žogo izbiti iz območja. Ne, niso uspele. Ponovno out, ki pripada Slovenkam, ki so v tem trenutku spet bolj napadalne. Spet torej napadalna akcija Slovenk pred Ermanova. Ermanova in Begičeva. Begičeva ni uspela, toda Slovenke lahko ostanejo visoko. To pravi tudi Damir Rob, ki uspodbuja svoje varovanke, da držijo škotinje na svoji polovici. Oziroma na njihovi polovici. Ali bodo pri tem uspele? Tako je, uspele so. Še enkrat pa žoga daleč proti Prašnikarevi. Prašnikar Robo pozarja, da je treba biti pozoren tudi na odbito žogo, tule pa predolga podaja, končuje ponovno v avtu in to so, kot rečeno, trenutki, ki so na strani slovenske izbrane vrste. Danes bo tudi tekmo med Islandijo in pa Belorusijo v naši skupini. Medtem še ena dolga podaja brez težav, tudi tokrat za vratarko. No, potem pa se oktobra, kot rečeno, nadaljujejo kvalifikacije s tekmo Slovenija-Belorusija 19. oktobra v 15. v Kranju. Makedonija bo tudi odigrala prvo tekmo 22. oktobra proti Islandiji in potem Slovenija z Islandijo, ki je favorit naše skupine 26. oktobra. To bo nočna tekma v Lendavi ob 18. uri. Boj na sredini igrišča in spet priložnost za škotine. 200 sedaj v napadu. Ja, Slovenke je tudi tokrat dovolj hitre. Na pomoč tudi vratarka Čevnikova. Tam ni smela proti žogi Litlova, ki je bila v prepovedanem položaju v trenutku dodaje žoge, zato je tudi prepustila. Znova pa napad za Begičevo. Dobra kombinacija. Begič nadaljuje Čončova. Pa še en prenos igre po bočni poziciji. To je Žganec. V sredini se odkriva Prašnikar. Žganec v sredini je tudi Zver, pa iz leve strani v napadu tudi Tibautova. Ja, podaja ni bila dovolj natančna, ampak odbita žoga je v nogah slovenskih nogometašic. Pa še en udarec, preskromen, tudi tokrat za vratarko Fejevo. Gema Fej, torej, brez posebnih težav, tudi tokrat. Ja, naše so se dobro gradili, ampak potem morda tudi ne dovolj pazljivo vse skupaj. In škotinje prihajajo do drugega udarca iz kota. Še ena podaja iz kota, torej, za škotinje. Skok so dobile Slovenke, odbita žoga je v nogah gostujočih nogometašic z Otoka, ki bodo tako spet poskusili razširiti igro, ampak ponovno so bile naše dovolj pazljive in spet se ponuja priložnost za hiter protinapad. Odličen prenos igre, tako je, nadaljuje naše, potem pa brez uspeha ni uspela Čončova, spet so škotinje prišle do žoge in sicer Korsi. Korsi pa ne bo šlo, spet dovolj odločna obramba, toda potem tudi napaka Kraljeve. In še enkrat prenos igre
Škotinje vztrajno iščejo kakšno napako v naši obrambi, ampak same so jo sedaj naredile. Žoga torej z igrišča pogled na obe klopi, Lucija Mori je naša rezervna vratarka, pa še Manja Rogan, Maruša Sevšek, Lucija Kos, Evelina Kos, Petra Pasar in pa Špela Kolbelco. Rezervistke Damir Robaše, škotska klop, Shannon Lynn, Lini Ross, Caroline Ware, Christy Murray, Elizabeth Arnott, Lana Cleland in pa Christy Smith. To so torej varovanke selektorice gosti, ene Sinjul, med tem pa še en poskus slovenskega protinapada. Še naprej torej Slovenke poskušajo s protinapadem, pa škotine pazijo na njihove prenose igre. Ja, tudi tokrat brez prekrška, malce ostreje bilo vse skupaj in spet žoga z igrišča. Ermanovi je pobignila z igrišča, ponovno žoga za škotsko 17-ico, tu pa je Brownova. Zelo tesno škotinje pokrivajo sedaj Slovenke brez igranja z roko. In potem tudi nadaljevanje, ampak tu je prenos igre iz območja, kjer je bilo veliko slovenskih branilk, žoga na drugo stran, kjer je vsaj na vidi malce več prostora, pa spet prenos igre na bočno pozicijo. Tu je Ivansova. Ivansova je žogo že zapravila, končala je z igrišča, ko se je začela druga polovica prvega polčasa. Še naprej brez zadetka, kar se tiče strelov proti vratom naše, so jih sprožile nekaj, ampak več ali manj podaje proti vratarki in kapetanki gostujoče reprezentance Fejevi. Lada Prašnikar se je uspešno vrnila nazaj na pomoč pri organizaciji novega slovenskega napada. Ampak zdi se, da so vsaj v nekaterih elementih teh neposrednih duelov škotinje močnejše, tokrat pa prepovedan položaj, ki rešuje Slovenke. Spet je bilo torej nevarno v konici škotskega napada. Škotinje so pokazale, na kakšen način bodo poskusile priti bliže našim vratom in tudi spremeniti potek tega obračuna. Toda še enkrat prepovedani položaj. Tokrat je bila Litlova v prepovedanem položaju. Takole pa nadaljuje z napadom Žganec. Žganec pa še en prenos igre, tule Erman. Erman, dobra poteza Ermanove, Tibautova gre v napad. Pa še en skok, ki so ga dobile sicer škotinje. In spet nekaj več prostora za škotski napad, ki ga pelje 13-ica. Rosova malce manj pri žogi v zadnjem obdobju, čaka pa seveda na svojo priložnost in tule spet nevarno na robu kazenskega prostora. Spet kombinacije, ali bo to tudi udarec proti vratom, preveč so se zapletle škotine, čeprav ostajajo v napadu. In spet dobra pozicija ter zadetek škotin brez prepovedanega položaja. Dobra podaja za hrbet naših branilk in to je zadetek, ki pomeni, da so škotine povedle z 1-0 v 28. minuti. Torej, škotska je povedla, potem ko so bile naše enostavno premalo pozorne, globinska podaja za hrbet in Litlova je uspela premagati našo vratarko, čeprav se je tam ena od branilk pognala proti žogi in jo tudi poskusila izbiti pred vrati, ampak neuspešno in to je zadetek. Torej Litlova uspešna, Kim Little je zadela v polno in škotinje torej vodijo z 1-0. Kim Little igra za ekipo Seattla, torej v Združenih državah Amerike, 25-letna nogometašica, ki je tudi ena od kreatork škotske igre. Kim Allison Little iz Aberdeena sicer prihaja, igrala pa je že za Hibernian Ladies, pa za Arsenal žensko ekipo in od lanskega leta igra pri Kluže za ekipo Seattla. Potem še ena priložnost, tokrat naša vratarka na pravem mestu.
No, zanimivo je, da ima Litljeva tudi 15 nastopov za reprezentanco Velike Britanije. Sicer ne nastopa v uradnih tekmovanjih kot Velika Britanija. Ja, ne bo drugega, kot da bodo naše šle očitno malce više sedaj v napad, ampak še ena napaka. Prašnikar je izgubila žogo na sredini igrišča in Škotinje bodo očitno nadaljevale z nizanjem napadov, spet so dobro razširili našo obrambo. Tule je Love, ki se je preselila sedaj na desno stran. Na začetku tekme je bila predvsem na levi strani, sedaj pa še en hiter protinapad Slovenk. Ali lahko tokrat iztržijo kaj več? Dobra podaja, a potem pa še enkrat Škotinje, ki dobro posredujejo in preprečujejo nadaljevanje napada. Klubu se mu tule Begičeva, ki je dovolj močna in dobra poteza. To je še ena akcija Slovenk za izenačenje. V napad gre Zverova. Zverova pa vendarle premalo natančen zaključek. Morda bi lahko tudi sama nadaljevala z akcijo, ampak ni se izšlo in Škotinje sicer sedaj malce bolj obrambno naravnano je, kot kaže, kaj ti v konici napada samo Rosova, tudi nevarna bo očitno predvsem osmica Kim Little, ki je tudi dosegla zadetek in je odlična organizatorka igre. Torej sama je žogo dvignila prek naše vratarke, dovolj močno, da je žoga tudi končala v mreži. Mislim, da je poskusila Benakova odbiti, ampak brez uspeha in kot rečeno, od 28. minute Škotska vodi z 1-0. Enkrat pa lepa žoga v konico napada, tam je Dijekijeva, ki je ovira našo igralko. Pa še eno pregravne priložnost za Laro Prašnikar in ni uspela. Zaprla jo je iz ozadja Bitlova in vse skupaj se je končalo torej žogo, ki pripada ponovno vratarki Fevi. Ampak dobra akcija, akcija, ki obeta, da bo nadaljevanje morda kaj drugačno, kot so bile minute pred nekaj minutami, pravzaprav, ko so Škotinje tudi prišle do vodilnega zadetka. Še enkrat pa Rosova, ki gre v napad. Rosova je priigrala še en udarec iz kota, tretji kot za škotsko reprezentanco. Torej, še en udarec iz kota, Škotinjam se jasno ne mudi pretirano v temle trenutku, ko imajo prednost, med tem pa je Damir Rob dal napotke svoji napadavki. Še en skok, žoga pred vrati, brez težav za vratarko Čevnikovo. Slovenke bodo zagotovo šle odločne v napad sedaj, ko zaostajajo za 1-0, ampak še vedno je v konici napada samo Prašnikareva, Prašnikareva, ki bo vršila še enkrat pritisk na vratarko gosti Fejevo. Tu je ponovno Dijekijeva in žoga z igrišča. Pripada sicer Škotinjem, ampak Slovenke se lahko ponovno postavijo više na igrišču in tudi nadaljujejo s pritiskom. Še en met iz avta. Povsem sama je na desni strani Love, torej zamenjali sta Zivensovo strani. V sredini pa Litlova, spet žoga proti njej. Na podoben način tudi situacija ob zadetku, toda še vedno 1-0, ki je aktiven rezultat tudi za Slovenke, ki so v zaostanku. Še dobrih 10 minut pa do konca prvega polčasa. Sembičeva je Begičeva dobila skok, ampak žoga na noge Ivensove. Toda tudi Ivensova ni uspela, zaustavila jo je uspešno Kraljeva. Medtem pa je iz ozadja tudi Dijekijeva ponovno v napadu.
Potin je na sredini igrišča sedaj zanesljivo pri žogi. Slovenke so se spet vrnile na svojo polovico in Škotinjam se v tem trenutku seveda ne mudi, ampak napad, ki so ga Slovenke izvedle pred nekaj minutami, je pokazal, na kakšen način bi vendarle lahko naše igralke prišle blizu spremembe rezultata. Ja, to ležerno poigravanje oziroma podaje bi morda lahko naše tudi kakorkoli prekinile kaznovane. Poglejmo, če imajo tudi kakšno takšno idejo. Takole Mateja Zver poskuša. Ja, na to pa prekršek naše igralke. Prosti udarec ponovno za Škotinje. In spet se lahko škotske nogometašice preselijo bliže slovenskemu kazenskemu prostoru, čeprav mislim, da nimajo kakšne posebne želje, da bi hitro izvedle prosti udarec oziroma žogo postale dlje proti kazenskemu prostoru, ali vendarle je Kijeva ima žogo v svoji posesti. Na nogah je sedaj tudi švedska selektorica, 54-letna Sinjuleva, ki pa je verjetno lahko zadovoljna s tem, kar je v tem trenutku videla. Med tem igranje z roko, ampak drugačna odločitev sodnic in žoga ponovno, ki pripada škotskim nogometašicam manj kot 10 minut do konca prvega polčasa. Še enkrat je poskusila Tibautova žogo odbiti in zaustaviti škotski napad še enkrat iz avta. To je Rosova. En spet proti napad Slovenk, ampak spotikanje in to je prosti strel. Lav je tule naredila prekršek in sodnica je bo sedaj očitno opomnila. Ne, vendarle brez ustnega opomina, torej zgolj klasičen prekršek, brez razloga za kakšno dodatno sankcijo sodnice, ki je pokazala en rumeni karton doslej in sicer strel, ki Letlovi med tem še enkrat predolga podaja v konico napada. Tudi tokrat brez uspeha za naše napadavke za 18-ico Tibautovo. Ja, morda še prezgodaj za povsem frontalni napad Slovenk, ampak prej ali slej bodo zagotovo poskusile še kaj dodati igri, predvsem okrog sredine igrišča, kjer se Škotinje poigravajo. Žoga tule že ena priložnost, da spet posredovanje, pa žoga je v naši posesti. In tule še en napad Begičeve. Begičeva ni uspela. In takole tudi takoj koristen prekršek nad Rosovo, ki so jo naše zaustavile. Torej Jane Ross je bila zaustavljena potem, ko je imela v nogah obetavno žogo. Spet pa prosti udarec in to je že pozicija tudi za predložek v kazenski prostor. Litlova ima ponovno žogo. Litl išče eno od svojih igralk v kazenskem prostoru. A, dober močan predložek in tudi strel proti vratom. Takole pa odbija naša vratarka, tudi gol out. Očitno je šlo za nesporazum v naši obrambi. Žoga je že bila prek gol out linije, torej ponovno pripada vratarki naše izbrane vrste Soni Čevnik. No, tudi v Nemčiji, ki je najmočnejša v ženskem nogometu, torej prava svetovna velesila igra, oziroma predvsem evropska velesila igra ena od igralk. In sicer je to Lisa Evans, ki igra za minhenski Bayern, 23-letna nogometašica. Najbolj izkušena pa seveda Gima Fej, ki je kapetanka, 33 let ima in igra za domači Celtic. Spet pa Tibautova ni uspela. Ja, mislim, da so tudi v samem tehničnem smislu Škotinje bolj uspešne. Spet Dijekijeva, ki je šla visoko. Dobra globinska žoga Dijekijeve. Pa še enkrat posredovanje naših in nazadnje prekršek. Ponovno prosti udarec Tibautova je bila tokrat preostra, zaustavila. Je Brownovo še en prosti udarec, še ena podajo v kazenski prostor pričakujemo. Tokrat že bolj nevarno vse skupaj. Predložek pa za Litlovo. Glasni napotki Švedinje na klopi škotske reprezentance ob tejle prekinitvi.
torej svetuje svojim varovankam, kako naj se postavijo, kako naj izvedejo ta udarec. Tule kombinacija, ja, dobra ostra žoga je letela tja in tudi končala v novem kotu. To je četrti udarec iz kota za škotsko izbrano vrsto, kar 4-0 je razmerje v kotih v prid gostujoče reprezentance. Še naprej se Škotinjem ne mudi pretirano počasi, spet do žoge ob kornerski zastavi, si to bo očitno kratka podaja. Torej ne pričakujemo sedaj predložka kazenski prostor, ne, vendar le takšna zamisel. Ja, in to je bilo kar dobro posredovanje Begičeve, ki je izbila žogo, sedaj pa proti napad Slovenk. Tam je dovolj hitra bila pri žogi Dijekijeva. Dijekijev je Little uspešno preigrava. Ja, dobra poteza, Škotin, Litlova je zelo hitra. Še enkrat predložek na zunanjo pozicijo in še en udarec, odlična obramba. Odlična obramba Čevnikove. In staj proti napadki morda obeta kaj več. Škotinje niso sedaj vse v obrambi in dobra podaja v konico napada. Tibautova gre v napad, ampak vrnila se je Brownova. Spet obetava napad, to da nekaj je zmanjkalo, da bi prišlo tudi do udarca proti vratom. Ponovno Rosova in Brownova, ki nadaljujeta z napadom. To je Ros. To da stu sedaj predolga podaja, čeprav Brownova teče proti žogi, ampak tudi tokrat brez zaključka. In vratarka Čevnikova, ki se je izkazala kot rečeno za obrambo, kaj ti sicer bi lahko Škotinje povedle z 2-0. Mislim, da je bila prav Litlova tista, ki je napadla. Ja, to je bila Rosova. Rosova je torej imela v 40. minuti. Spet pa vratarka. Gosti Slovenke so še naprej dlje od škotskega kazenskega prostora. Corsi, Dijeki, Brown. Tiba od Prašnikar, pa Zver na desni strani, tudi Žganec so visoko postavljene naše igralke, Škotinje pa prebijajo našo obrambo. Ampak tokrat ne bo šlo, malce predolg predložek si je dala Ivansova, ki se je torej na drugi del prvega polčasa, za drugi del prvega polčasa preselila na nasprotno stran škotskega napada. Šestica Love je šla na desno stran. Spet pa Litlova kombinira. Skok so dobile naše in lahko gredo spet tu poskus napada, hkrati tudi prekršek, prosti udarec pripada Slovenkam. Časa ni več veliko, v prvem polčasu teče 43. minuta. Sicer pa sta oba trenerja, oba selektorica oziroma naš selektor in gostujoča selektorica z enako tisto začetno taktično zamislijo 4-2-3-1, v konici napada imata obe po eno igralko, oba po eno igralko, ampak Škotinje so tudi drugače organizirane, da seveda poskušajo tudi z igralkami, ki so takoj za Rosovo, prebijati našo obrambo, torej Love, Little oziroma Evans. In tu je Litlova, ki je najbolj vešča tudi preigravanja. Še ena globinska žoga, ja, za Škotinje, kot kaže, ni izgubljene žoge, tudi za takšno so se zapodile, to da spet pripada naši vratarki Čevnikovi v 44. minuti, ko smo na pragu odmora na prvi tekmi kvalifikaciji tu v Ajdovščini, kjer Škotinje vodijo za 1-0 z 28. minute, ko je Kim Little dosegla vodilni zadetek. To je prekršek seveda. Kliktonova je šla ob skoku na našo igralko. Takole pa pomoč ponovno vratarka. Tule skoraj da malce tvegana poteza in Slovenke lahko nadaljujejo s pritiskom, ampak spet preskromen udarec proti vratom. Spet bolj podaja proti vratarki kot strel. Tudi tu se je obetalo kaj več, ampak zdi se, da so naše malce neodločne, ko pridijo do udarcev.
nekam strahom udarci po žogi, vsaj tako izgleda na prvi pogled. Čeprav je seveda tudi tokrat lahko soditi iz reporterskega mesta na igrišču, je situacija povsem drugačna in tokrat je vprit škotske izbrane vrste. Die Kijeva uspešna obrambi skupaj z Bitlovo tvorita branilski par. Ja, dobro so naše odreagirali in tu je ponovno Zverova. Zverov v napad, ampak ja, tri Slovenke sedaj proti trem Škotinjem obrambi. To je priložnost brez ofsajda. Priložnost za Slovenke. Čončeva. Čončeva pa je dala predolg predložek in takole žoga spet ostaja v posesti Škotin. V trenutku, ko se je iztekel prvi polčas, spet je precej več obetal napad, ki smo ga videli v zadnjih sekundah prvega polčasa. To da je na zadnje predolg predložek Žgancove. Dobro je kazalo, ampak Škotinje so bile dovolj hitre in zaprle tudi ta slovenski poskus in preprečile, da bi naše tik pred odmorom prišle do izenačenja. Tako da Škotinje prvi polčas dobivajo z golom Litlove v 28. minuti. Nekaj minut pauze in iz Ajdovščine se čez dobrih 10 minut slišimo ponovno. Bodite z nami.
Še enkrat lep pozdrav, gledalke in gledalci. Ponovno smo v Ajdovščini, pred nami drugi polčas tekme kvalifikacijskih reprezentancov oziroma v kvalifikacijah za prihodnje Evropsko prvenstvo med Slovenijo in Škotsko. Škotinje so dobile prvi polčas z 1-0 zadetkom, ki je padel v 28. minuti. Litlova ga je dosegla. Mislim, da so bile Škotinje boljši tekmec, o tem ni nobenega dvoma. Vendar pa približno 800 gledalcev na nogometnem stadionu v Ajdovščini pričakuje, da bi lahko drugi polčas prinesel kaj več. Čeprav se je še enkrat pokazalo, da tudi tista razlika na Fifini lestvici seveda ni kar tako. Torej, Slovenke so 44 mest niže od Škotin, ki so 20. Škotinje so bile najviše doslej na 19. mestu. Tudi Slovenija je že bila više na kvalifikacijski oziroma na lestici FIFA. Ne na zadnje, Slovenija je tudi v četrtem kakovostnem razredu evropskega nogometa. Škotinje so v drugem, tudi nobena od teh dveh reprezentance še ni uspela prebiti na mednarodno tekmovanje, torej na evropsko oziroma svetovno prvenstvo. Je pa malce bolj široko UEFA odprla vrata na prihodnje evropsko prvenstvo, na katerem bo na mesto 12 sodelovalo 16 reprezentanc. Torej, iz vseh kvalifikacijskih skupin zmagovalke, torej 8 kvalifikacijskih skupin je, potem 7 oziroma 6 drugovrščenih bo šlo prav tako neposredno in še zadnji dve, ki se bosta pomirili v dodatnih kvalifikacij za še eno prosto mesto. Nizozemke so seveda neposredno uvrščene na evropsko prvenstvo kot gostiteljice. Zadnje prvenstvo je bilo na Švedskem, medtem prepovedan položaj na igrišču. Litlova je bila prehitra tokrat, torej leta 2013, zadnje evropsko prvenstvo na Švedskem. Nemke so Norvežanke premagale v finalu z 1-0. Danska in Švedska sta si razdelili tretje oziroma četrto mesto. Nemke imajo tudi največ naslovov in sicer 8, Norvežanke 2, Švedinje 1. Brez naslova pa so še Italija, Anglija, Danska, Španija, Finska in Nizozemska. To so reprezentance, ki so se že uvrstile tudi v polfinalne oziroma finalne boje evropskih prvenstev. Medtem še en poskus Slovenk sicer brez zamenjav v drugem polčasu tekme v Ajdovščini, ponovno Begičeva proti Zvirovi v konice napada še ena netočna podaja. Torej Erman, Benak, Rola in pa Kralj. V obrambni formaciji v zvezni vrsti Begič, Zver, Žganec, Čonč in pa Tibaut, Prašnikar pa v konici napada. To so varovanke 48-letnega slovenskega selektorja Damira Roba iz Lendave, ki je za Lendavo tudi igral v svoji karieri oziroma bil tudi trener tega prekmurskega nekdanjega prvoligaša. Še je Škotska, 11-terica, Ana Sinjul, 54-letna Švedinja iz Faluna vodi škotsko reprezentanco. Lauder, Beetle, Dieki, Brown, Crichton, Corsi, Evans, Little Love in Ross. To je 11-terica in spet so Škotinje nevarne, to da ponovno v prepovedanem položaju Litlova. Očitno bo s to igralko največ težav, zelo močna je preigravena, dobro se tudi odpira v praznem prostoru in povzroča Slovenkam težave. No, tokrat pa brez prepovedanega položaja spet je nevarno in to je še en zadetek. Tako je zanesljivo, še en zadetek. Litlova je še enkrat prehitela prepočasno slovensko obrambo in povedla Škotsko v vodstvo. Torej v 48. minuti še enkrat Kim Little uspešna in 2-0 je rezultat. To je verjetno rezultat, ki ne pušča več nobenega dvoma. Tudi v rezultatskem smislu ne, katera reprezentanca je močnejša. Pred tekmo je bilo seveda nekaj računov, nekaj razmišljanj o tem, ali bi se Slovenke lahko Škotinjam na domačem igrišču vendar enakovredno zoperstavile. To, da vse skupaj je sedaj na začetku drugega polčasa, tako rekoč predaleč. Škotinje so enostavno premočne, mislim, da kar v vseh elementih igre nekaj protinapadov, na katere je opozaril oziroma s katerimi je želel Damir Rob presenetiti gostujočo reprezentanco, je bilo obetavnih v prvem polčasu, tudi v samem zaključku prvega dela, ko je krenila v napad Žganec, ampak tudi takrat so bile Škotinje dovolj hitro, dovolj pozorne v obrambi in preprečile nadaljevanje napada. Sedaj verjetno našim ne ostane drugega, kot da vse moči usmerijo v napad, da vendarle poskusijo doseči zadetek upanja
kajti dovolj zgodaj smo še med tem tudi prepovedan položaj, ampak žoga je kljub vsemu končala v avtu, ko je poskusila Ermanova oziroma Žganceva napasti. Na ogrevanju sta dve naši igralki, ki bosta morda dobili priložnost v drugem polčasu. Takole se je poskusila graditi Čončeva, ampak tudi ona ni bila preveč uspešna. Dominika Čonč prihaja iz Telink Pomurja, medtem še en prekršek naših in ponovno so škotske nogometašice na potezi. Spet hiter napad, ampak tokrat Slovenke v obrambi zanesljive. Mateja Zver gre lahko v nov napad, to da očitno vedo Škotinje, da je Mateja Zver tudi najbolj prodorna, zato jo tudi dobro pokrivajo. Takole pa prekršek nad Čončevo in še en začetek slovenskega napada. Tokrat gre v napad Kraljeva. Kraljeva, spet kombinacija in še en prekršek. Spet nad Mateja Zver prekršek, tokrat Kriktonova, igralka zvezdne formacije oziroma zadnja zvezdna igralka skupaj s Korsijevo. Prosti udarec za Slovenke. Tota spet so vse igralke pokrite. Na tule vendar je dobra podaja v prazen prostor. In spet nekaj smole tudi pri tem poskusu. Tule je Rosova. Rosova se je daleč nazaj vrnila po vsem konici napada. Je sedaj Litlova. Spet pa izjemno hiter proti napad Ivansove. Ivansova takoj predložek. Dobro pa je pazila tudi na ta napad Rola in preprečila nadaljevanje akcije. Ponovno začenja napad Žganec. Ja, žoga je ostala na zelenici. Tudi tokrat, ko so Škotinje povsem zaprle Žgančevo. Spet pa je dobro utekla v prazen prostor Laudrova, ki pa do žoge le ni prišla. In pa Mateja Zver, ki ni uspela, očitno je dobila tudi udarec po nogi. Out pripada ponovno Slovenkam. Ja, Švedinja ni najbolj zadovoljna s to sodniško odločitvijo, ampak lahko pa je seveda zadovoljna s tem, da njena reprezentanca zanesljivo vodi v Ajdovščini z 2:0. No, še ena dolga podaja v konico napada. To je priložnost za Tibautovo. Tibautova pa je precej osamljena. Tibautova je poskusila s preigravanjem med nogama, je želela spraviti žogo mimo Brownove. Iz ozadja pritiska Erman. Erman še enkrat v prazen prostor oziroma globinska žoga proti robu kazenskega prostora brez uspeha. Takole pa naše ponovno odbijajo. In tule je Begičeva. Begičeva je uspela. A tule še ena obetavna akcija. V prazen prostor gre žoga. Tole je priložno Žganec. Žganec predložkom v sredino. Toda spet so bile Škotinje na mestu. Iz ozadja ponovno Begič. Begič ponovno napada. Da tudi Begičeva ni uspela kontrolirati te žoge, zato pa takole iz ozadja še en poskus Slovenk. Tibautova, žogo je poslala Benakova tja, takoj se Benakova tudi vrača v obrambo, spet pa kombinacija Slovenk. Še ena akcija, ki morda obeta kaj več. Tule je Zverova, Zverova podaja v sredino. Ja, to so pritiski Slovenk, ki bi lahko obrodili kaj sedov. Res škoda tudi za tisti zadetek, ki so ga takoj na začetku drugega polčasa dosegle gostujoče nogometašice. Še ena dobra kombinacija, ponovno ima priložnost Žganec za predložek. Žganec v preigravanje in takole je priborila prvi kot za Slovenijo. Torej, prvi kot za Slovenijo je to na obračunu in poglejmo, če lahko ta prekinitev vrne Slovenke v igro oziroma saj na prak tega, da bi lahko začeli razmišljati tudi o morebitnem preobratu. Ali se bodo Škotinje sedaj kaj bolj pomaknile v obrambo po prednosti 2:0? Zagotovo bodo tudi malce bolj stopile na žogo ob trenutkih, ko bo to mogoče. Takole pa Zver, dober predložek v kazenski prostor, da bo bil skok, naše so ga dobile. Toda žoga visoko preko gola. Ja, to je bila ena redkih priložnosti Slovenk. Občinstvo ga je nagradilo z aplauzom, ampak brez pravega zaključka. Poskusila je Ermanova.
ena oduzeta žoga, to so torej trenutki, ki pripadajo Slovenkam, ki bodo nadaljevale z napadi. Še ena dobra poteza, še enkrat naše v napad. Toda tudi tokrat brez pravega zaključka, zato pa je žoga končala v avtu. Ali bo Zverova preigrala še en udarec iz kota, poglejmo. Ja, takole so Slovenke prišle do žoge, še enkrat priložek v sredino, ampak premalo natančen je bil in Škotinje lahko gleda sedaj v protinapad, toda tu je visoka Begičeva, ki je preprečila nadaljevanje napada. Begič ponovno. Ja, lepo Begič. Dobra kombinacija, odlična poteza Čončeve. Čončeva takoj v napad. Tibautova se je poskusila boriti za to žogo, toda brez uspeha, pa še enkrat odbita žoga, spet pripada Slovenkam, to je še ena od priložnosti. Toda na pravem mestu je bila ponovno Korsi, ki je preprečila nadaljevanje, pa spet Mateja Zver, ki ni uspela s preigravanjem, morda v nadaljevanju, kot kaže, je dobila tudi neprijeten udarec, prosti udarec pripada sedaj Slovenkam. Torej, še en prosti strel za Slovenijo, kot kaže z Matejo Zver, ne bo hujšega, bo s tekmo lahko nadaljevala, še vedno na ogrevanju dve naši igralki. Morda bo v kratkem posegel po kakšni spremembi Damir Rop. Mislim, da se Petra Pasar pripravlja za vstopno igrišče, to je primorska nogometašica v naši izbrani vrsti, medtem pa prosti strel za našo šestico, to pa je Rola. Anisa Rola bo podala na rob kazenskega prostora. To je torej Rola. Dobra podaja leti, to je priložnost za Slovenke. In tudi padec v kazenskem prostoru brez prekrška. Toda sedaj gredo Škotinje v protinapad, ampak ne bodo uspele, kajti ni bila najbolj zanesljiva ob tej žogi Litlova. Dvakratna strelka za Škotinje in sicer v 28. oziroma v 48. minuti. Medtem pa v prepovedanem položaju Prašnikarjeva se je znašla. No, žoga pa je Škotinja ponovno pobegnila z igrišča, spet pripada slovenskim nogometašicam. Še enkrat žoga z igrišča, torej Škotinje so spet oddalile Slovenke malce dlje od svojega kazenskega prostora, čeprav v zadnjih minutah po drugem zadetku Škotin pobuda je na strani Slovenk, ampak to je še ena napaka. Brez prekrška sicer. To je ponovno Little. Ja, očitno zares Kim Little najnevarnejša, tu je sicer sedaj še Krikterova, Krikterova pa še enkrat Little, Little, Little preigra, Little in gol. Tudi tokrat Littlova zanesljivo po globinski žogi in spet se je zgodilo, da po pobudi Slovenk gostujoči zadetek Littlova je nanizala našo obrambo, vrgla iz igre tudi vratarko Čevnikovo in povišala na 3-0, tako da zares Slovenke brez možnosti, da bi danes karkoli iztržili, medtem pa bo Rop na igrišče poslal Špelo Kolbel. Špela Kolbel, ki je tudi reprezentantka do 19. leta starosti, bo torej dobila priložnost. Škoda za pobudo, ki so jo imele Slovenke, vendar niso jo uspele pretvoriti tudi ne v strel proti vratom škotske vratarke. Tako je še en poskus, ampak neuspešna je bila tule Zverova, dolga podaja v konico napada in začenja znova Fejeva. Torej nobenega dvoma ni, Škotinje so močnejše, torej kvalifikacija oziroma klasifikacija evropskih reprezentanc je na dlani. Reprezentanca, ki je toliko više na Fifini lestici in ki je tudi dva bobna više na evropski lestici, je tudi dejansko na igrišču močnejša. Tem pa je seveda zanimivo, kar sem že poudaril,
da Škotine še niso bile na nobenem velikem tekmovanju, torej tudi one čakajo na kakšen preboj, morda jim uspe letos v naši kvalifikacijski skupini, v kateri poleg nasprotnic, ki se merita danes v Ajdovščini, še Islandija, Belorusija oziroma Makedonija. Še enkrat žoga z igrišča, ponovno pripada gostujočim nogometašicam, še pol ure igre pa je pred nami. Pol ure igre na tekmi, ki je odločena že od začetka drugega polčasa. Litlova pa, kot rečeno, strelka kar treh zadetkov. Najnevarnejša škotska nogometašica, prodorna, zelo tudi uspešna s preigravanjem in vse skupaj je tudi znala pretvoriti v zadetke, koje Slovenke enostavno niso uspele zaustaviti. Tule še en napad, Škotin. Korsijeva je poskusila s preigravanjem, potem pa dvojna podaja, ki pa se ni posrečila. Spet je na potezi Sonja Čevnik. Sonja Čevnik, 24-letna nogometašica Jevnice. Medtem pa tudi menjava v naši vrsti. Z igrišča odhaja igralka številko 14, to je Begičeva. Na mesto nje pa 16, Špela Kolbel. Kolbel bo torej dobila priložnost na tem obračunu. Torej še ena mlada reprezentantka, Špela Kolbel. No, kot vidite, menjava tudi v gostujoči. Izbrani vrsti na mesto Kriktonove je na igrišče vstopila Caroline Weir. Več ali manj taktična menjava v gostujočem taboru, glede na to, da ima Švedinja na škotski klopi lepo premočenje na pragu nove zmage, oziroma prve zmage v novih kvalifikacijah. Menem pa oster skok Diakijeve, ki je podrla Zverova. Slovenke sicer gredo v napad. Zverova je obležala, to da tu je akcija, morda zakaj več, no prenos igre, ampak vendarle žoga v naročju vratarke gosti Fejeve, ki jo športno pošilja z igrišče. Ja, zares robusten skok Diakijeva, ki je podrla Zverovo in potrebna bo pomoč slovenskih fizioterapeutov. Ja, to je bil pravi moški skok na žogo in vse skupaj se je slabo končalo za slovensko reprezentantko. Ter pa v tem prvem krogu 22. septembra samo dva obračuna, zvečer se začenja še na Islandiji, v Reykjaviku tekma med Islandijo in pa Belorusijo. Potem pa se nadaljuje vse skupaj čez slab mesec 19. oktobra, ko bo prav Belorusija gostovala v Sloveniji na stadionu v Kranju. Ob 15. uri bo že obračun in pa potem še 26. oktobra v Lendavi ponovno večerna tekma proti Islandiji. Mateja Zver odhaja z igrišča s udarcem v glavo, verjetno bo s tekmo lahko nadaljevala. Tule pa je igralka, ki je dobila priložnost na mesto Begičeve, to je Kolblova. In žogo takole, njena kolegica iz reprezentance do 19. leta starosti pošilja vratarki Čevnikovi, oziroma Fejevi. Spet globinska žoga. Spet bo, kot kaže, nevarna. Ne, vratnico je zadela, ampak mislim, da je žoga že bila golavtu. Tako je, Litlova je tudi tokrat šla do konca, zadela okvir gola. Medtem se je Mateja Zver ponovno vrnila na zelenico stadiona v Ajdovščini, kjer verjetno spremljamo zadnje poletne sončne žarke, glede na to, da se bo vreme poslabšalo v prihodnjih dneh. Zares dober timing bi lahko rekli za današnji obračun reprezentanc in tudi za dogodek Živi svoje sanje, ki je potekal tu na pomožnem igrišču pred začetkom tega obračuna, na katerem so se preizkusile dekleta oziroma spoznala nekatera pobliže nogometno igro. Tibautova gre v napad, Zverova je ponovno aktivna, to da spet ni šlo mimo Diakijeve.
Dijekijeva je zagotovo pravi stebr škotske obrambe. Žoga z igrišča pripada ponovno škotski reprezentanci. No, to je bil celo prekršek, torej prosti udarec za Škotinje. Ja, dobra, ostra podaja v kazenski prostor in tudi udarec, ki pa ni našel pravega cilja, ampak to je bila še ena dobra zamisel Škotin. No, tudi tokrat smo videli, ja, spet lahko rečem, pravi moški oster predložek v kazenski prostor in potem tudi dovolj visok skok Bitlove, ki je poskusila, ampak ne dovolj natančno. Medtem pa Prašnikarjeva, ki je dobila udarec po nogi, pohodila jo je tokrat Vejrova. Igra se bo očitno nadaljevala, Prašnikarjeva je že na nogah. In tu je ponovno Zver, Mateja Zver je krenila, pa Prašnikar, če ima dovolj moči za tale napad. Takole dobro Prašnikarjeva še vedno, dobro preigrava Prašnikar, dobra globinska podaja, Zverova je sprožila in vratnica! Vratnica rešuje gostujočo vratarko, odličen udarec, pa še en poskus mimo gola. Zverova je bila torej blizu spremembe rezultata in občinstvo je znalo to nagraditi. Torej v 66. minuti za res dober protinapad Prašnikarjeve in nazadnje Mateja Zver, ki je zadela okvir gola. Medtem menjava v gostujoči vrsti. Lav odhaja z igrišča, namesto nje pa Elizabeth Arnold. Torej z 18-ico Arnold na zelenici še druga menjava v škotski izbrani vrsti. A to je bil trenutek, ki je morda dal dodatnega zagona tudi našim igralkam. Še en napad Slovenk, še ena obetavna žoga. Takole se vključuje v akcijo tudi Kolblova. Kolblova, potem pa napaka Kolblove. Morda je imela tudi kakšno boljšo rešitev Kolblova. Ja, Slovenke očitno imajo še moči, kajti spustile so se še naprej v odprt boj s Škotinjami, toda treba bo paziti predvsem na osmico v gostujoči reprezentanci, ki je posebej nevarna, torej Litlova, torej ponovno z Mateja Zver. Mateja Vešča tudi preigrave, ne ve, da je treba stopiti na žogo, ja, tokrat sicer napaka, potem pa nadaljevanje. To je spet Zverova, dolga podaja okolice napada, brez prepovedanega položaja in to je še ena akcija za spremembo izida, pa ponovno na pravem mestu Dijekijeva. Tudi tokrat se je Dijekijeva dobro vrnila v obrambo in preprečila udarec Slovenk proti vratom. Toda žoga iz avta, škoda samo, da je rezultat 3-0 že, glede na to, da imajo Slovenke ponovno pobudo, to, da to se je zgodilo tudi pri izidu 2-0, pa so potem šle Škotinje v napad in tudi preigrale še en zadetek, ko enostavno niso uspele zaustaviti Kim Little, ki je torej s tremi zadetki tudi poskrbela za 3 točke Škotin, kar se samega rezultata tiče. Ponovno pa začenijo nov napad gostje prek Bitlove. Mateja Zver ustraja v napadu, tudi dovolj ostro gre na nasprotne igralke Vejrova. Ja, in prekršek, ponovno prosti udarec za Škotinje. Teče 69. minuta. 69. minuta, torej še 20, dobrih 20 jih je s sodniškim dodatkom do konca tega obračuna. Ja, in še enkrat priložnost, sicer ne najbolj zastavljena akcija, Škotinje so unovčile to slovensko napako, ponovno prišle do žoge, spet pa mirno v ozadju Dijekijeva. Dijekijeva je močna dovolj, medtem še en prekršek, še en prosti udarec za gostje Zotoka,
ki jih čaka naslednja tekma, kdaj je proti Belorusi, 23. oktobra, in sicer v Fir Parku, mestu Motherwell. Še ena prestrežena žoga, Slovenke lahko gredo v nov napad. Ja, vsaj zadetek bi si zaslužile glede na igro, na vnemo na današnjem obračunu. Prašnikar še enkrat uspešno kombinira. Očitno ima dovolj moči tudi po vseh tistih tekmah, ki jih je odigrala za reprezentanco do 19. leta starosti. Še enkrat Prašnikar uspešno proti Zverovi, malce previsoka je bila žoga, spet je ponagajala in končala v nogah gostijoče izbrane vrste, gostijočih branilk, branilskega para Bitl Dijeki. To je ponovno Bitlova. Bitlova in Korsi, ki je zadolžena za prenos igre prek sredine igrišča. V sredini pa predolga podaja tokrat za Arnotovo, ki je kot rezervistka vstopila, toda Arnotova sveža moč škotske selektorice in še en dober predložek, toda žoga je preletela vse nogometašice, pa potem še en udarec brez težav za vratarko Čevnikovo. Tibautova s preigravanjem, Tibautova uspešna, prekršek. Portugalska sodnica Sandra Bras Bastos je dosadila prosti udarec, 37-letna Portugalka iz portugalskega mesta Loboa, ki so bili drugič Slovenkam v lani kvalifikacijah, ko so igrale proti Nemkam. V Mannheimu, 4-0 za Nemčijo takrat, sedaj pa ponovno Zverova, dobra globinska žoga, tam skoraj da napaka, ki pa je vendarle naše niso uspele iztržiti sebi uprit, spodrsnilo je Laudrovi, pa še enkrat žoga za Slovenke, tokrat za Žganec in nadaljevanje, to je Prašnikar morda v preigravanje, dobra Prašnikarve podaja, ampak spet so bile Škotinje pozorne tudi na takšno podajo. Ja, zelo predvidljive so, kot kaže naše, pri iskanju podaj v kazenski prostor. Še enkrat pa Zverin Prašnikar, Zverova je dovolj hitra, Zverova gre v kazenski prostor. Zverova v sredino priložnost in brez prekrška. Toda spet dobra akcija Slovenk. Tudi tokrat se ni išlo obramba, Škotim je bila spet na pravem mestu. In sedaj hiter proti napad, spet bo to nevarno, ampak dovolj hitra je v obrambi. Naša devetica, to je Manja Benak, ki je preprečila nadaljevanje škotskega napada, zato pa bodo Škotinje ponovno šle iz avta. Ne mudi se jim pretirano zaradi tega, ker imajo pač prednost v svojih rokah, to je dobra prednost, glede na to, da je vendarle še nekaj minut do konca, sicer polčas se je končal samo za ena proti nič za nje. Takole pa spet nevarno v kazenskem prostoru, a med tem pa prepovedan položaj, žoga ponovno pripada Slovenkam. Torej 25-letna nogometašica iz Aberdena, Kim Little je tista, ki je povzročila našim največ težav in je tudi zagotovo ena osrednjih osebnosti škotske reprezentance, sicer tudi izbrana za igralko leta 2010, torej kar nekaj individualnih odličij že ima ta nogometašica. Sicer pa tudi v Ameriki, kjer igra čez lužo, je dobila že nekaj nazivov, recimo igralec meseca lanskega aprila, maja, junija in letošnjega junija. Dobila je tudi zlati čevelj leta 2014, prav tako v Ameriki, kjer igra za ekipo Seattla. In pa še naziv MVP tudi v lanski sezoni ženske
lige MLS. Medtem takole izbijajo naše žogo z igrišča. Še dobrih 15 minut pa je ostalo do konca tekme, ki je odločena nekje od, ja lahko bi rekli, od 48. minute, ko so Škotinje dosegle zadetek za 2-0. Tudi takrat po pobudi Slovenk, tudi zadnja pobuda se ni najbolje končala zgolj z novim udarcem, sicer Zvirove, takrat je zadela okvir gola, to je bila doslej najlepša priložnost, medtem pa še enkrat takole poskus preigravanja. Ponovno Litlova, ki je iskala udarec proti vratom. Tokrat so jo Slovenke uspele zaustaviti. Visoko sedaj postavlja tudi Uvirova. In še en prekršek. Tokrat je bila Žgančeva preostra. Pozicija za udarec morda celo neposredno proti vratom. Torej prekršek je bil to nad Korsijevo. Litlova bo sprožila v kazenski prostor, pa je šla tudi visoka Bitl, medtem ko Dije Kijeva ostaja na sredini igrišča skupaj z Brownovo, ki bosta pazili na morebitno prestreženo žogo in hiter slovenski protinapad. Skok so dobile sicer gostje, žoga je končala v golavtu, ostajamo pri izidu nič proti nič, oziroma nič proti tri, se upravičujemo ob vodstvo seveda škotske reprezentance s tremi zadetki Litlove. Ponovno žoga za Čevnikovo. No, sedaj Dijakjeva tudi prek sredine igrišča. Nadaljuje Lauder. Lauder brez prekrška tokrat. Žoga spet iz avta. Uspešna je bila v obrambi Kraljeva. Še vedno zgolj ena zamenjava v naši reprezentanci. Medtem ko je že dve opravila gostujoča selektorka, mislim, da se v tem trenutku pripravlja še ena igralka za vstop v naši izbrani vrsti, to pa je številko 3 Maruša Sevšek, ki bo tudi dobila priložnost. Torej še Maruša Sevšek je pripravljena. Prihaja sicer iz Rudarja, medtem pa še enkrat vroče pred vrati. Mislim, da je šla malce v prazno, sedaj vratarka, ampak kljub vsemu Škotinje tega niso znale izkoristiti. Prav tako tudi tokrat neuspešna s preigravanjem Kim Little, ki pa je priborila še eno podajo iz avta. Še enkrat torej avt za Škotinje, ki ostajajo visoko postavljene. Odličen prenos igre, dober pregled nad igro ima tudi Litlova in takole je zaposlila Brownovo. Brown in Evans. Pa spet proti Rosovi žoga. Rosova tam v sredini nadaljuje z napadom Arnot. Teda Slovenke so se obranile, Arnotova pa bo nadaljevala s pritiskom. Tudi Arnotova zna preigravati, zna tudi s telesom pretentati svojo čuvajko. Na sredini pa se Lara Prašnikar bori, da bi morda dobila po kakšni napaki žogo v svojo posest in krenila v napad. Tokrat je bilo vse skupaj malce bliže, ampak še naprej Škotinje dovolj zanesljivo držijo žogo. A ta žoga bo spet slovenska in tule ponovno Zverova. Zver dolga podaja v konico napada. A mislim, da ne bo dovolj hitra, ne, žoga je že bila z igrišča, tako da Kolblova ni uspela, ampak dobra zamisel, Kolblova je poskusila najti Prašnikarjevo. Žoga torej z igrišča, čas teče, malo ga je več ostalo do konca in edino, kar še preostane našim, je morda upanje na kakšen zadetek v gostujoči mreži kapitanke GMFA. Še en prekršek, tokrat Rosova, nepravilno ovirana prekršek je naredila Kraljeva. Spet se lahko njene soigralke vrnejo na obrambne pozicije, nadaljuje pa z novim napadom Laudrova.
Tudi še enkrat Rosova in ponovno Little. Little preigranje, toda tokrat jo je prezentala. Prezentala jo je, mislim, da Čončeva in sedaj proti napad Slovenk za morebiten zadetek. Še naprej preigranje, Tibaut je sprožila preskromno. Preskromen udarac Tibautove, tam je čakala tudi Prašnikarjeva na levi strani, torej to je bil udarac, ki je bil enostavno preskromen, spet premalo močan poskus in še enkrat več ni bilo pravega dela za Fejevo. Dijeki ponovno do vratarke, pa še enkrat Dijekijeva. Tudi je Vejer. Pa potem napaka Arnotove in tudi menjava v naši izbrani vrsti. Z igrišča odhaja sedaj Prašnikarjeva. Prašnikarjeva na mesto nje pa priložnost za Marušo Sevšek. Sevšek je torej dočekala priložnost v zadnjih minutah tega obračuna še dobrih 10 skupaj s sodniškim dodatkom. Potem še en prekršek, ponovno žoga, ki pripada igralkam škotske izbrane vrste. Tu je še en napad, ki obeta še eno spremembo, sedaj tri igralke proti dvema našima v obrambi, ampak dobro posredovanje tudi tokrat in znova gredo Slovenke v poskus novega napada. Tu je sedaj Žganec, Žganec ni uspela, ja, potem tudi nekaj akcije Tibautove, toda žoga ni prišla do Zverove, ki se je sedaj, ko ni več Lare Prašnikar, preselila v konico napada, torej nekaj sprememb tudi v taktični zamisli našega trenera, ampak zgolj v tem, da je nekatere igralke prerasporedil, mislim, da še naprej ustraja s podobno zamislijo kot doslej in tole še ena žoga, ki so jo naše uspele pretvoriti v poskus napada, ki pa se je hitro ponesrečil, kajti tale žoga je bila več ali manj na pamet oddana v napad, začenja pa znova Dijekijeva. Dijeki pa še enkrat neuspešen poskus prenosa do Litlove. In tule gredo sedaj naše v nov napad. Žganec, uspešen prenos igre. Pa tudi dober predložek v sredino. Ja, in tam bodo naše lahko nadaljevale in sicer iz avta. Žoga ni bila v kotu, ampak v avtu. Slovenke so izvedle en kot. Gost je štiri, toda zanimivo vse štiri v prvem polčasu. Tule pa ponovno Kraljeva in še enkrat žoga z igrišča. Tudi tokrat za Kraljevo žoga. Kralj iz ozadja se vključuje tudi Sevšek. Sevšek se je preselila na mesto, kjer je igrala Zverova, torej na mesto zadnje igralke zvedne formacije, medtem pa prepovedan položaj za Čončevo. Sicer dobra zamisel naših, ampak Čončeva ni uspela, bila je v prepovedanem položaju in tudi ta akcija ni prinesla rezultata. 84. minuta tekme, medtem znova v napad Lauder, pa potem Vitlova, ki ni uspela mimo Sevškove in ponovno je to Tibaut. Tibaut se bori, Tibaut je dovolj močna, tudi naredila je nov prekršek. Tudi tokrat prekršek in še ena zamenjava v gostujoči ekipi. Torej, Jenny Ross z igriščen, na mesto ne pa prihaja Lini Ross. Medtem ponovno začenja z napadom
gostujoča 15-ica, bitlova, Slovenke so jo zaprle, še naprej si prizadevajo naše igralke, da bi prišle vsaj do zadetka, do časnega gola proti Škotinam, ki so se torej tudi na zelenici pokazale kot močnejša reprezentanca. Še enkrat bita žoga brez posebnih težav za enkrat, ampak takole tudi ukradena žoga za nov poskus podaja proti Zvirovi. Zvirova je dobro zaustavila žogo, ampak še naprej so tudi gostje dovolj močne, tam, ko je treba biti, torej okrog sredine igrišča, kjer se začenjajo napadi, oziroma kjer se tudi zaustavljajo napadi nasprotnika. Še naprej nadaljuje z akcijo Laudrova. Lauder drži žogo, ni uspela. Še enkrat Lauder. Ja, in potem tudi prosti strel, ponovno žoga pripada Slovenkam v 86. minuti obračuna. 86. minuta torej teče. To je indirektni prosti strel Slovenk. Previsoka žoga pa proti Mateji Zver. Ja, in še enkrat dobro nadaljevanje proti Mateji Zver, gre tudi tale žoga. Tudi tokrat pa ni šlo mimo branilke Biklove. Tudi tokrat so Škotinje brez težav posredovale v obrambi in spet začenjajo v nov proti napad. Po desni strani tokrat žogo pelje Brownova. Brownova je dala sicer dolg predložek in takole so se Slovenke obranile. Spet žoga za vratarko naših Sonjo Čevnik. Ja, zelo hitro se bo iztekel čas teh zadnjih nekaj minut tekme v Ajdovščini, ko se je tudi malce ohladilo, ampak še enkrat poudarek, da je vreme šlo na roko organizatorjem, ne samo te prve tekme novih kvalifikacij, ampak tudi dogodka v okviru Fifine promocije ženskega nogometa Živi svoje sanje, ki se bo nadaljevala seveda tudi v prihodnjih letih. Med tem igranje z roko je igrala Žgančeva, ki si je zaščitila glavo ob temle predložku in Škotinje so ponovno postavljene na pozicijo za morda tudi predložek proti kazenskom prostoru. Ne, odločile so se za kratko izmenjavo žoge. Tudi branilski par Bitel Diaki je sedaj visoko postavljen, med tem pa znova Laudrova. Laudrova je priborila še en met iz avta. Tule gre Arnotova v napad. Arnot. Ja, ni uspela s preigravanjem, dobro se je vendarle zaustavile Slovenke. In takole tudi nov podaja proti naši igralki, ki je dobila kar močan udarec tokrat. To je bila ponovno Mateja Zver, ki jo je odneslo pod klop gostujoče izbrane vrste. In sedaj Slovenke z igralko manj v nov napad. Ja, dobra poteza, ampak prehitra žoga na zadnje vendarle za našo 16-tico Kolblovo in na zadnje tudi znova žoga z igrišča. Očitno pa težave za Matejo Zver, ki je dobila udarec, ampak mislim, da bo s tekmo lahko nadaljevala samo še slabi dve minuti do izteka 90. ter sodniški dodatek. Sodniški dodatek, pričakujemo ga dve minuti glede na štiri menjave. Tudi večjih prekinitev ni bilo v drugem polčasu. Še enkrat pa žoga v napad, visoko dvignjena noga in tudi dobro zaustavljen slovenski napad ponovno. Škotinje gredo še v eno preigravanje, toda spet so se Slovenke dobro postavile, ampak ni šlo potem tudi v nadaljevanje. Sevškova je poskusila najti Kraljevo, Škotinje so ponovno ob robu igrišča v avtu, Slovenke pa z igralko manj, kajti ni Mateja Zver, Damir Rop jo sprašuje, če bo moral opraviti še eno menjavo. Očitno bo Mateja Zver lahko nadaljevala z obračunem, je že na nogah, medtem pa Diakijeva začenja nov škotski napad. Sicer ostra podaja, ampak brez uspeha, takole pa branilski par Bitel Diaki ponovno zaustavlja poskus novega slovenskega poskusa. Mislim, da se bo Zverova vsak trenutek vrnila na igrišče, v tem trenutku je dobila dovoljenje in še nekaj sekund in izvedeli bomo, koliko bo podaljšan tale obračun,
ki je že zdavnaj povsem v rokah škotske reprezentance. Še ena globinska žoga, Škotinje so še enkrat nevarne. Ja, tokrat žoga v rokah naše vratarke. Dobro je bila postavljena in takoj žoga proti sredini igrišča. Toda tam je ponovno Dijekijeva, ki je zaposlila Brownovo. Brownova in nadaljevanje napada. Poglejmo, spet ima žogo Kralj. Oziroma Kralj je poskusila pravzaprav zapreti, to je bila 15-ica v gostujoči ekipi Bitlova. Tule je še enkrat ta igravka in ponovno Dijeki. Dijeki. Daleč nazaj se je Vjerova pomaknila, poskusila začeti nov škotski napad, ki pa se še naprej nadaljuje, torej gostje so še naprej zanesljivo pri žogi, tako rekoč stopile so na žogo in jo držijo v svoji posesti. Medtem še napad, toda prepovedan položaj in žoga ponovno pripada Slovenkam v trenutku, ko se je že začel sodniški dodatek. 3 minute sodniškega dodatka torej na tekmi, torej tudi nekaj prekinitev je bilo. Tudi tokrat pa Škotinje dovolj močne. Ja, dobra poteza ponovno Litlove. Litlova pošilja v napad Arnotovo, toda Slovenke so dobro posredovale tudi tokrat in spet je žoga v posesti nogometašic z Otoka, ki so torej lepo prišle do prednosti, ki jim tudi omogoča prve 3 točke v tem ciklusu tekmovanj za prihodnje evropsko prvenstvo, ki bo leta 2017. Torej še 3 tekme bo Slovenija odigrala v jesenskem delu kvalifikacij še proti Belorusiji oziroma Islandiji, obe tekmi doma, potem pa bo nadaljevala spet spomladi in sicer 8. aprila, ko bo vrnila Škotinjam gostovanje, torej 8. aprila na Škotskem, potem spet 12. april, ko bo tekma doma proti Makedoniji in tako naprej, pa povratna tekma z Makedonijo in pa serija ostalih obračunov, ampak verjetno bodo morali naše čakati predvsem na priložnosti proti Makedonkam oziroma morda tudi Belorusinjam. Škotska in Islandija sta očitno premočni tudi v tem ženskem rangu tekmovanja oziroma tudi v ženskem nogometu. Še en skok, poskus z Virove, potem Sevšek, ki pošilja žogo daleč v napad. Ja, tule, skoraj da prestrežena žoga, tudi tokrat se ni išlo. En napad, Škotin, Arnotova, Arnot in Evans. Evans z udarcem in dobra obramba, pa potem težave in gol. Škoda za ta zadetek na koncu, ki so ga dosegle Škotin, ampak ne, to je prepovedan položaj. Zadetek ne velja. Zadetek torej ne velja zaradi prepovedanega položaja. Torej ostajamo pri 3-0. Rosova torej v prepovedanem položaju, ostajamo pri 3-0 v zadnjih sekundah obračuna v Ajdovščini. V tem trenutku se je torej tekma končala, prepričljiva zmaga torej škotske reprezentance na tekmi novih kvalifikacij za evropsko prvenstvo. Vse 3 gole pa je dosegla Kim Little v 28, 48 oziroma v 58 minuti za prepričljivo škotsko zmago. Torej Slovenke so računali, da bi se lahko enakovredneje kosale, predvsem s hitrimi protinapadi, ampak Škotinje so bile enostavno vseh elementi boljše in uspele preigrati zmago. Torej, dobrodošli tudi 19. oktobra v Kranju, Slovenija, Belorusija oziroma 26. oktobra v Lendavi, ko bo Slovenija igrala z Islandijo. Iz Ajdovščine pa hvala vsem skupaj za pozornost in nasvidenje. Prvi 3 točke zmagali so z 3-0
vse tri zadetke pa je dosegla igralka številko 8 in Ljubitelj, gori pa so padli v 28, 78 in 58 minuti. Slovenija bo naslednjo priložnost za prve priložke v doboru za nastop Evropskem prvenstvu imela že 19.10. ko bo v Kranju tekma z Belorusijo. Hvala vsem še enkrat za obisk in pa srečno pot domov.